U Šentandražu v Labotski dolini v bivšem središču Lavantinske škofije se je začela uresničevati zamisel o omiki slovenskega naroda. Seme je padlo na rodovitna tla. Iz njega je nastala Mohorjeva družba, prva slovenska založba. Idejna očeta za ustanovitev družbe leta 1851 sta bila knezoškof Anton Martin Slomšek ter profesor Andrej Einspieler. Družbo sta utemeljila na krščanskih načelih in slovenskih koreninah. V ustanovni listini je med drugim zapisano: Društvo ima skrbeti, da se ljudem dobre in koristne bukve v roke dajo. Društvo pa bude tudi pripomagalo, da mi svojo književnost in svoj jezik olepšamo in obogatimo. Sedež matične hiše Mohorjeve družbe je postalo mesto Celovec. Secesijsko pročelje stavbe krasi nad glavnim vhodom mozaik zavetnikov, svetega Mohorja in svetega Fortunata. Mohorjeva družba predstavlja začetek založniškega ustvarjanja na Koroškem z najstarejšo založbo na avstrijskem Koroškem in v slovenskem prostoru, hkrati je najstarejša samostojna ustanova med Slovenci na Koroškem. Prvi založniški urednik je postal profesor Anton Janežič. Že kmalu je Mohorjeva s knjigami znamenitih avtorjev zalagala ves slovenski narod in na vrhuncu dosegla z letnim knjižnim darom nad 90.000 članov, tako imenovanih udov. V prvi dobi delovanja je Mohorjeva knjiga postala simbol slovenskih domov. Danes je Mohorjeva Celovec redek primer založbe, ki oskrbuje s pestrim slovenskim in nemškim knjižnim programom ter učbeniki dva naroda, predvsem v Sloveniji in Avstriji. Za razširjanje knjig skrbijo razni distributerji v Sloveniji, Avstriji, Nemčiji in Švici. V Sloveniji je to podjetje Družina v Ljubljani. Po prvi svetovni vojni je bila Mohorjeva prisiljena delovati iz Slovenije. V času nacionalsocializma je bila družba začasno razlaščena, svojo obširnejšo dejavnost je lahko znova vzpostavila šele leta 1955. Leta 1871 je začela delovati v Celovcu prva Mohorjeva tiskarna. Lastna tiskarna, ki je bila sprva nameščena v matični hiši, se je leta 1996 iz prostorskih razlogov preselila v vitrin pri Celovcu. Sodobna oprema danes omogoča kakovostne tiskarske usluge.
Mohorjeva knjigarna, ki deluje od leta 1951, je kot slovenska trgovina knjig, pisarniških potrebščin in različnega drugega programa posebnost v Celovcu. Njena ponudba in postrežba sta v slovenskem in nemškem jeziku. Leta 1989 je Mohorjevo hišo obogatila zasebna dvojezična ljudska šola. Šola se je takoj razvila v priljubljeno in nepogrešljivo izobraževalno ustanovo, ki deluje po novih jezikovno-pedagoških spoznanjih. Šolo dopolnjuje oddelek za varstvo otrok. Mohorjeva je z dijaškimi domovi omogočila ustanovitev slovenske gimnazije v Celovcu. Slomškov dom v matični hiši je danes priljubljeno bivališče za dijakinje in dijake. V čas povojne izgradnje spada tudi ustanovitev študentskega doma Korotan na Dunaju, ki je danes v upravi Mohorjeve. Poleg tega na Dunaju nudi slovenskim študentom bivališče Knafljeva hiša, v kateri ima Mohorjeva svoj študentski oddelek. Mohorjeva družba neguje stike s številnimi uglednimi umetniki. Hišo krasi pri vhodu umetniški spomenik Günterja Domenika kot kraj srečanja. V notranjosti je stalna razstava umetnikov Valentina Omana in Gustava Januša. Poleg tega Mohorjeva hrani tudi obsežno zbirko sodobne slovenske umetnosti in starih slovenskih knjig. Z novim prireditvenim centrom v matični hiši, ki omogoča raznovrstne prireditve, se je Mohorjeva še močneje zakoreninila kot hiša srečanja, ustvarjanja in sodelovanja v centru Celovca. Mohorjeva družba si prizadeva za dialog in dobro sožitje slovenske in nemške narodne skupnosti v deželi Koroški ter za dobre sosedske odnose med Avstrijo in Slovenijo. Največji kapital Mohorjeve družbe pa so kakovostne sodelavke in sodelavci na različnih področjih, ki so uspešno razvijali Mohorjevo družbo od začetka do danes. Tradicija in inovacija. Geslo, ki obvezuje.